Iniciativa Ljudje za ORG, ki je te dni v Mariboru priredila protestni shod Visoka cena za nizko ceno, s katerim je skušala opozoriti, da je večina produktov, ki smo jih kupovali te dni, tako poceni, ker so jih izdelali otroci v nečloveških razmerah, v tako imenovanih švit fabrikah, sweat shopih, kot se reče s tujko. Kaj so to pravzaprav švit fabrike? V bistvu gre za pogodbene tovarne oziroma neke podizvajalce svetovnih multinacionalk, ki so svoje proizvodnje preselile predvsem v države razvoja, tako znižajo stroške. Tretji svet, ne? Ja, načeloma. Države, ki jih je prizadel recimo pred dobrim letom, pred tankajnim letom cunami. Naprimer, da bi znižali stroške proizvodnje, hkrati pa povečali svoj proračun za znamčenje, se pravi oglaševanje in trženje izdelkov. Gre pa zato, da v teh švic fabrikah ne delajo samo otroci, ne? Delajo tudi odrasli moški in ženske, je pa 90% od teh, kar se je dokumentirano, 90% teh delavcev je žensk med 15 in 22 letom. Koliko so plačani ti delavci? Ja. Te delavke in ti otroci? Ja. Gre za, da so plačani nekje od 6 do 12 centov na uro, se pravi 12 do 24 tolarjev na uro. Delajo pa ne 8 ur, ne 6 ur, ampak... Gre več izmen, včasih tudi 16 ur. Gre samo za to, da je švic fabrika sama po sebi, da pomeni pravzaprav neplačan del in to konc konca tudi nesindikalno podprto. Ker nimajo nobenega zavarovanja, ni zdravstvenega, socialnega in nič. Ne. Po drugi strani pa je, kar se mi zdi zelo pomembno tukaj povedati, da recimo po podatkih, ki bi jih naj bilo, da bi naj na Kitajskem recimo za spodobno življenje ljudi, ki jih delajo v švic fabrikah, bi naj bili po podatkih plača okrog 4 dolarje. Ženske, ki tam delajo, dejansko zaslužijo do dolar na dan. In razmišljati o tem, ali je to dejansko tako fotonsko nedosegljivo, je pravzaprav nesmiselno. Glede na to, da če bi delali samo 8 ur, bi videli, da bi bila plača na uro 50 centov. In če pogledamo, da dejansko ženska delavka, pravzaprav jih je več kot 20%, zašije več kot eno supergo v eni uri, vidimo, da je končna cena superge 150 dolarjev. Če bi že končni kupec plačal supergo, če bi plačal torej 150,5 dolarjev, bi ljudje, ki delajo tam spodobno. Pojdemo še malo v teh nemogočih razmerah, v katerih se dela v teh švic fabrikah. Čeprav razumem, delajo 10 do 12 ur, ne? Nadure so nam da obvezne. Obvezne, ki seveda niso plačane, ne? Kadar so neka večja naročila, se delajo tudi naprimer skoraj 20 ur. So dnevi, ki ti 20-urni delovniki sledijo drug drugemu in potem ljudje v bistvu nimajo ne delavce, nimajo ne energije, ne volje, da bi se združevali v sindikate oziroma da bi se na kakršen koli način upirali. Gre za eno smer represije, tudi zakaj se ljudje ne upirajo. Prav tega, da so skozi izpostavljeni nekemu verbalnemu zlorabljanju, seksualnemu nadlegovanju, telesnim kaznim. Če premalo delajo, če prestavo delajo. Če premalo delajo, če se pogovarjajo med delom, če se smejejo med delom in tako dalje. Sindikata, ki bi jih ščitil, ni, ne? Ja, ponekod sindikati so, ampak so preganjani ponavadi. Zdaj tukaj bi mogoče lahko izpostavili primer Coca-Cola, ki seveda ni edin, je pa najbolje dokumentiran. Coca-Cola ima v Kolumbiji to veliko polnilnico. In tam so se začeli delavci združevati v sindikate, s tem, da je potem vodstvo Coca-Cola najelo para vojaške skupine. Za te ljudi, ki so se združevali v sindikate, začeli ustrahovati, jim ograbljati otroke. Med leti 1989 do 2002 je 8 sindikalistov bilo ubitih ravno na tem področju. Pri nas švic fabrik ni še, zaenkrat jih še ni. Dokaj recimo v Ameriki pa praktično že so, ne? V Združenih državah Amerike že so. Ja, so. Pravzaprav se tekstilna industrija, ko se je selila, ne, vemo, da je v tekstilni industriji danes zaposleno več kot 30 milijonov ljudi, ne, in kamorkoli se tekstilna industrija selila, torej iz, ne vem, Evrope, v Južno Ameriko, naprimer, ne, v Latinsko Ameriko, je sabo seveda tukaj opustošila, medtem ko tam seveda prineslo kup delovnih mest. Hkrati se treba zavedati tudi, da doskrat se pojavi vprašanje, zakaj delavci sploh vztrajajo v mestih, ki je slabo plačena ali pa ki so nezdržna. Ne vem, konc koncov lahko debatiramo o tem, ali je slaba služba boljša kot nekakršna služba, ampak vsekakor je dobra služba nekako boljša kot slaba služba. No, predvsem otroc nima kje v švic fabrikah početi, otroc bi mogli v šolo hoditi. Ja, po podatkih UNICEF-a več kot 171 milijonov otrokov deluje v tovaru. Večina, ne, to je treba povdariti, verjetno, večina teh produktov, poceni produktov, ne, ki so jih naše trgovine polne, ne,
nastane v teh švic fabrikah? Ja, kar se meni zdi zelo pomembno tukaj, je eno razločiti, da eno so produkti, ki jih proizvajajo korporacije, in drugo je politični vidik, ki ga korporacije sabo nosijo, ki spreminjajo družbo in moč države. Ne? Jaz mislim, nič ne robe, če v produktih, teh vseh čednih produktih, ki so pred nami, ne? To je računalnika, to je naprej. Jih uživamo v lepoti tega, ampak po drugi strani pa se je treba jasno zavedati, da so nadnacionalne korporacije politična entiteta, ki lobira za zakone, ki so v družbi lahko pogubni. Ja, ampak v teh državah očitno zakonov, ki bi recimo delavce ščitili, ni, ne? Ja, zato ker, ja, zato ker je dostkrat država sama, zato da bi pritegnila investiranje, spodbuja korporacije, da vlagajo noter. Problem je zato, ker države same med sabo tekmujejo za investicije. Katera bo pritegnila investitorje in so pripravljeni za to, bi rekel, umakniti konkretno zakonodajo, ki bi kakorkoli... Obstajajo te tako imenovane davčne počitnice, na primer, ko lahko neko podjetje 5 let na stroške države deluje, brez da bi plačevalo kakršnekoli davke ali karkoli. Po 5 letih, ko se jim to izteče, pa se enostavno priselijo. Ampak recimo ena Gapova majica, Mikica, ne, ki stane v trgovini, koliko, 4000 tolarjev, ja, koliko, ne, več, koliko je proizvedajo pa v El Salvadorju. El Salvadorju, ja. Za koliko je bila proizvedena? Za 12 tolarjev, na primer. 12 tolarjev je osnovna cena majice, med tem, kar je ostalo vse znamka. Ampak kadar dobijo, ne, koga, kako podjetje, kako firmo, kako korporacijo, da se je okoriščala z otroško delovno silo, ne, se potem zmeri reče, da gre za osamljen primer, ne? Ampak dejansko gre pa za sistem. Ne, ne gre za globalni sistem, pravzaprav... Zelo produkcijski način praktično. Pravzaprav je to, da so se določene znamke izpostavile, tako so se Nike, recimo Shell, McDonald's in tako naprej, je prišlo iz tega, da so bile v nekem določenem trenutku pa zasačene, da so bile najboljše dokumentirane. Pravzaprav vsi proizvodi, ki nas obkrožajo, prihajajo iz švic fabrike. Nekaj zmeri te korporacije, ki jih zasačijo brez gat, ne, vedno rečejo potem, da nismo vedeli, kaj se dogaja, ne vemo, kaj počnejo naši podizvajalci. Ja. Zdaj bomo pa spremenili to. Ne? Oziroma so se začele ščititi s temi tako imenovanimi kodeksi upravljanja, se pravi svoje lastne kodekse, ki so ustanovili, kar je pa seveda absurdna situacija, ker oni sami ne bodo nadzorovali same sebe, ker jim gre zgolj za dobiček. Ne? Torej gre za neke kodekse, ki so jih oni sami napisali, jih ne pokažejo niti svojim delavcem v teh pogodbenih tovarnah, ponovali niso niti prevedeni iz angleščine. Gre za neko samo zaščito, da se branja, vse imamo, mi tega ne delamo. A imamo mi kupci moč, da ustvarimo ekonomijo brez otroške delovne sile in brez švic fabrik? Če imamo alternative. Mi kupci. Ja, načeloma ni tako, ne, ne poziva se, nikoli se ne poziva k bojkotu, razen če delavci, ki so konkretno pleteni v proizvodnjo, ne pozovejo k bojkotu, tako kot je v primeru Coca-Cola. Zato, ker namreč efektivni bojkot naredi to, da dejansko delavci, katerim mi želimo pomagati, ne, ostanejo brez službe. Ampak bi pa verjetno pomagali, ne, če bi recimo na produktu, ki ga kupimo, pisalo recimo, kje je produkt nastal, ne samo to, kje je nastal, ampak kateri tovarnik, koliko je delavc zaslužil in ali je pri tem užival vse ugodnosti, ki jih uživajo delavci v... Se strinjam, ja. Se konc konca bi pomagali tudi, če bi na produktu pisalo, da je izdelje testiran na živalih ali nija. Pisati bi v glavnem moralo, da so delovski sindikati definitivno prisotni. Ja, pri mnogih produktih bi mogli pisati, a so testirani na ljudeh. Okay. Najlepša hvala. Mi pa si poglejmo, kaj dobimo, če potegnemo skupaj rezultate naših letošnjih mini referendumov. Povprečnega gledalca studija City so iztekali.